Dej, veš kaj? Še nekaj sem te želel vprašati. Zdaj smo že kar je super, ampak eno stvar me res zanima. Tako kot sem prej rekel, jaz v bistvu snujem dejansko domove. Kaj večga. In skozi razne projekte sem res naredil že cel cikel. Vidim res, kaj si ljudje želijo. Eni bi imeli garaže, starodobnike, eni bi tukaj se ven vrgli, drug ven vrgli. Tudi standardno je kuhna, pa mi bi imeli pa otok, kuhinjski otok. Pa 2 otroški sobi, koliko veliki, ne veliki, to in tretje. Tako, ampak zelo se po eni strani nekaj ponavlja, po drugi strani pa mi je kar grozen, ko se ljudje odmaknejo od te razkošne preprostosti, ki vem, da bi lahko prišli do bivanja za 100-200 tisoč evrov manj, kot jih bo tako stalo, ker tega ne morejo. Ne. Ampak zdaj, ki sem pa tole tvoje bral, ne, jasno, to je pa, recimo, da bi rekel, da bom živel s tem. Je pa malo drug življenjski slog. In me živo zanima, recimo, če bi, dobro, to se verjetno ne bo zgodilo, ali pa če bi se midva srečala, pa bi ti rekel, Matej, zdaj bi pa ti meni zasnuj nekaj. Za ta moj življenjski stil, ki je čepeč, ki ješ brez mize, ki je tako. Kakšen bi bil tvoj brief, ker ti si rekel, da noben ne bi smel pristati na nič manj kot, kako si rekel, idealne razmere za bivanje, ne? To je tvoj stavek. Kakšne so idealne razmere za bivanje, pravzaprav, če bi zase delal? Zame je tako. Relativno blizu je neko dogajanje. Torej, tu je ta ekovas, če ji rečem, neka zadeva, ki je živahna, kjer so prostori, kjer je življenje. Ne? Ja. Tu je življenje. Ne? To je življenje, ki je malo odkačeno, ki je malo drugačno, kjer je mogoče tudi kak atelje, da se da slikati, kjer je nek prostor, kjer se da plesati. In ta stvar je skupna in odprta in živahna. Ne? Jaz k takemu prostoru bi gravitiral. In ob tem prostoru, ki ima tudi lepo veliko kuhno, kjer se da družiti, kjer se da sobivati, je pa v temle, kako se reče, Christopher Alexander, ki sem ga prej omenil, en od patternov v njegovem pattern languageu je intimacy gradient, gradient intimnosti, ne? Kar pomeni, da imaš ljudi, ki so zelo v centru dogajanja, pa ljudi, ki so na obrobju dogajanja. In zdravo oblikovan prostor ima drsno, imaš izbiro. Ne? Lahko si v centru urbanega dogajanja, kjer je trušč, pa te nič ne moti, ampak si blizu vsemu, ne? Lahko si pa nekaj malo odmaknjen. Lahko si zelo odmaknjen, lahko si malo odmaknjen. Jaz nisem čist totalni puščavnik, ampak sem nekje, ne vem, na 80%, če bi rekel od nič do 100, ne? 100% puščavnik, jih poznam, par, ki so res samota pa to. Jaz sem recimo 75-80%, ne? Tako da imam nek svoj prostor, ki pa lahko zelo skromen. Ne rabi veliko. Praktično, jaz temu rečem hermitage. V Indiji uporabljajo izraz bhajan kutir. Bhajan kutir. To je prostor, kjer ti spoješ svojo pesem, dobesedno. Bhajan pomeni pesem, kutir pa pomeni ena kamera. Ne? In tam to je tak en asketski prostor, v katerem imaš sicer toplo, imaš sicer poslo, imaš, res ne rabim teh posebnih, luksuznih, ne vem, ko rečem posla, da ne pomeni posla po naših predstavah. Neko ležišče, nekaj, kjer lahko prispim, nekaj, kjer imam svetlobo za svoje ustvarjanje in pa nekaj malega elektrike, kolikor je rabim. Jaz recimo za 400 W celic lepo pridem skozi, rabim 13 kW. Se predstavljaš, ne? Fajn mi je, da imam en urejen kuhinjski prostorček, ne? Ker rado dobro skuham. Zdaj imam recimo 2 kvadratna metra, meter pa pol imam kuhinjce, ne? Ker vse pride notri. Plinski gorilnik je,
hrano, ki jo spravim v omarice, to mi je čisto zadost. In ta kuhinjica bi lahko bila sedeča, ampak čisto ječa mi je v redu, ne rabim komplicirati, ker je bolj standardno, ne bi spremenil, ker če pride kak obisk, da vse pojasnjuješ. Sem pragmatičen, ne? Rajš imam tako kuhinjo, kjer se ljudje srečajo, najdejo v njej. Se pravi, ne bi naredil vse rekel sedeča, ne stoječa. Kako si rekel? V bistvu stoječo kuhinjo, normalno, klasično, standardno stoječi štedilnik, pa poličke naokrog. Aha, ker drugače bi bila pa lahko tudi takšna, če ne bi se prilagajal na tleh. Pri tleh? Ja. Okay. Na tleh, doskrat sem tudi tako kuhal, ne. Tudi peč za pico smo imeli na tleh, ne. Tako da jaz sedim po turško na tleh, pico delam na tleh in vržem v krušno pečki na tleh. Aha, okay. To je tudi opcija. Samo to je vse v tem prostoru, ne, to ni v tem. Zame je pa ena taka intimna, več stvari, ki jih lahko delim v tem prostoru, manj jih rabim zase, ne. Ja. Si predstavljaš. Ja. Ampak to pomeni, da se z nekim svojim tem habitatom moraš priključiti oziroma gravitirati na to. Tako je, jaz gravitiram na to. Jaz imam pač svoj intimni prostor in služim skupnosti. Jaz imam precej darov, ki jih lahko dajem, lahko izobraževanja, lahko kuham, lahko poskrbim za mladino, dober mentor sem doskrat, ne, če mladi pridejo, me imajo radi, ker sem zabaven, pa ne bom nič bento, če bojo kako džolo skadili, ne. Pa razumeš, ne, jaz bom tam z njimi, bom fajn, naučil bom, kako motiko prijeti, jaz imam celo svojo tehnologijo, agrofitness temu rečem, ne, kjer naučim, kako z motiko, kako imaš kung fu motiko, imaš gravlje aerobiko, ne, kako anatomijo telesa povezati z orodjem, ne. Ekvilibrocepcija pa propriocepcija, ki sta dva izraza, ki jih imam zelo rad, da svoje telo ekstenzijo narediš okrog sebe in te stvari uporabiš, da ti res služijo, pa da se dobro počutiš. Ne? Yeah. In to mlade učiš in vidiš eni, ki so čist srečni, ki se naučijo z grabljami dobro delati, ki se naučijo motiko prav prijeti. So ful očarani. Jaz bi rad to počel, veš. Sam rabim nek prostor, na katerega se lahko navežem. Ne? Ker jaz nisem gonilna sila, čeprav se zdi, da imam veliko žara. Ja, kako? Ta stavek me pa zelo preseneča. Veš, kaj sem jaz? Jaz sem oni, ki ko kakšna stvar teče, ali pa ki je nekje, dobro, če se zatakne, lahko prijem kot gonilna sila, da odmotam. Ne? Jaz nisem iniciator dejansko, ne. Ravno to sem hotel reči, mogoče nisi gonilna sila, ampak si iniciator. Ne? Jaz sem pomočnik iniciatorja. Jaz sem tisti, ki zraven stoji, ne? In ki ko se kakšna stvar zgodi, jaz to presnovim in vrnem. Jaz nisem nosilec energije. Jaz sem tisti, ki obogati energijo, ne? Ki podpre. In v tem se lahko zelo dobro znajdem. Lahko full funkcijo upravljam, lahko pišem, lahko blog vodim, lahko motiviram, lahko tudi pri kakih projektih sodelujem. Jaz sem vodil pri Ecolis, sem bil research officer in sem upravljal bazo podatkov, knowledge base. Dober arhivar sem tudi. Tako da jaz sem tam vodil bazo podatkov, 1700 raznih knjig, ki sem jih preko Wikija, poznaš ta model? Wikipedija, v bistvu temelji na softveru Wikiju. Ti lahko svoj Wiki narediš. Mi smo imeli svoj Wiki, tako da sem se naučil celotni jezik Wikipedije, zato da sem lahko ta Wiki urejal, ne? Da sem pisal članke. Ta programski jezik Wikipedije. Ja, v bistvu ni težek, se zlahka naučiš. Tako da lahko ful stvari lahko počnem. Lahko tudi pomagam pri suhozidu, pri gradnji, ker sem se tudi naučil, lahko pomagam, lahko stopnice naredim, če hoče, lahko zdaj na griču sem WC naredil, polski zunanji, lahko tehnologije, kar se tiče kompostiranja uvajam, skrbim za drek, z veseljem. Fekolog pomeni skrbim za svoj lastni drek, zdaj če pa si delimo drek, pa pomagam pri skrbi za naš skupni drek. Ne. To je moje poslanstvo v življenju, se mi zdi. Tako da če ena ekipa, ki nekaj počne, dober moderator sem zaradi tega, facilitator, ker uletim skupino, če se s čem sooča, znam presnoviti, kaj se dogaja, intervju narediti, kot coach, začutiti, kaj je živega, kaj je mrtvega, kaj je treba spustiti, k čemu je treba dati energijo. Veliko procesov poznam, s katerimi se te stvari razrešujejo. Delal sem z ljudmi iz več kot 100 držav, take procese. Ne? In omenil sem one Romune, ki so bili v stiski, so se izkopali in šli naprej in še zdaj ekipa funkcionira. Ne? In isto sem bil na Kitajskem, isto sem bil v Južnoafriški republiki, isto sem bil v Panami, sodeloval z ful temi ekipami iz celega sveta. Ne? Tako da to znam in bi rad več tega počel. Če bi bila pa še strnjena ekipa, ki nekako funkcionira, bi bil pa zraven. Ne? Tudi. In zdaj v Sloveniji poskušamo neko ekovas postaviti, imamo lokacije,
Meni bi, recimo, če bi imeli finance, arhitekta, pa ekipa bi se hitro nabobnala za eno naselje v Istri zapuščeno, ki bi se ga dalo kupiti, samo bi rabili 500 milijona za odkup, pa še 2 milijona za obnovo. 2,5 milijona, ker ni velik. Ne, ni velik. Veš, zakaj ni velik? Ker meni pride folk pa reče, veš kaj, imamo to fundacijo, ne? Ampak oni dajo 10 milijonske, pa 100 milijonske donacije. Mislim, te. Vse to toliko se da porabiti. Zato pa rabiš projektnega vodjo, ki s temi sredstvi zna. Jaz sem spraševal ekovaško mrežo evropsko, pa so rekli, veš kaj, mi teh 10 milijonskih projektov so nam pretežki, ne? Ekovaška mreža evropska pravi, da jim je pretežek 10 milijonski projekt, ne? In potem si rečeš, čekaj, zakaj si? Res? Ja. In zdaj, če ti delaš na eni lokaciji, se veš, da se da porabiti 10 milijonov brez problema, ne? Ja. Ti samo razpolediš na ne, da bi jih kar potrošil, pa brez vede, ampak pa če bi naredil nekaj toliko več. Samo rabiš ekipo, ki se zaveže, ki pride zraven s celim srcem, pa s celo glavo, pa tako naprej, s celim telesom in da se vrže v to stvar. Jaz sem veliko neuspešnih projektov že dal skozi, pa delno uspešnih, pa tudi uspešnih, tako da imam nek občutek, kako bi stvar laufala. Kako skupaj. Nisem pa, kot sem rekel, jaz nisem tisti, ki bi bil prvi, ki to stvar naredi. Če pa se začne, pa sem takoj zraven. In to mi je tisto. In potem bi ta moj domek zelo lepo funkcioniral v navezavi na ta centralni del, kjer so in konji, in koze, in osli, in polja, in hiške alternativne, in preizkusni poligoni za to in tisto. Vse skupaj kompostiramo, tale krožna ekonomija na lokalni ravni, trajnostne prakse ali pa te regenerativne, kot jim pravimo, ki jih na enem mestu živiš v nekem takem naprednem, pionirskem. Si predstavljaš to, ne? Zdaj, ko mi to govoriš... Zdaj, ko vidiš mojega duha, ne? Moj duh je majhen, ampak je pa bolj velik. No. Zdaj, ko si to govoril, recimo, so mi prišle na misel, ne vem, veš, tisti, ki so take vikinške hiše na Papuji, Novi Gvineji, ki imajo tako take špice. Ne poznam, ampak ki je ena taka centralna hiša, je na sredi in potlej so okoli lisica. In zdaj, ko si to pravil, sem si predstavljal, no, tukaj bi pa še, ali pa takole, ki gre potka, malo gre še sem, velikega drevesa, pa malega grma in tukaj pa še narina. Tako nekako, ja. Tako bi ti bilo. Moj Bađan Kutir je nekje tja v kotu. Bađan Kutir. Ja. Kaj si že rekel, to je, kjer poješ svojo pesem? Ja, kjer poješ svojo pesem, ne. Zdaj vsak poje svojo pesem. Ja, ti poješ svojo pesem, ti si jih izpel že veliko svojih pesmi, ne, v tej... No, ti tudi. Ja, seveda. Samo jaz pojem pač v nekih teh knjigah, recimo, pa v nekih drugih ustvarjalnostih, skozi recepte, ki jih nisem nikoli izdal, mogoče pa jih nekega dne izdam, ne. Glavnem, vsi to nekaj počnemo, ne, in potem jaz bi imel ta svoj kotiček, iz katerega lahko svojo pesmijo nekako, mogoče dajem nek ritem, pa dajem nekako bogatim. Veš, ko rečejo, ničesar bolj praktičnega ni kot dobra teorija. Ne vem, če si kdaj to slišal. Ne. Ja, meni je ta stvar mi je tako se enkrat sedla, ko je nekdo rekel, ker če res ti imaš, zelo dobro obvladaš teoretska znanja o neki temi, ne, potem lahko navržeš noter pri praktičnem problemu neko rešitev, ki si nihče drug ne bi mogel domisliti. Ne. Tako da teorija je ful pomembna. Ne. S tem, da teorija ne sme biti suhoparna in odrezana od prakse, ampak se mora ta inteligenca teorije se gradi, ko dvoje stoji skupaj. Ne. Veš, kako pravijo, inteligenca se v bistvu rojeva skozi interakcijo s stvarnim svetom. Ko jaz zabijam količek, jaz iz vsakega udarca s kladivom berem, kako se odziva prst, kaj se dogaja s količkom, a se cepi ali ne, kako kladivo pade, a ga držim prav, a moram roko malo spremeniti. In to je proces inteligence, ki se dogaja skozi dejanje. Inteligenca se ne zgodi samo v moji glavi. Ne? In zdaj, če hočem graditi skupnost, moja teorija, ki jo imam, se mora oplajati in preobražati skozi proces ustvarjanja tega. In nikoli ne veš, kaj bo vam prišlo. Ne?
En fantastičen film je, ki ga priporočam, ne boš ga našel, ker so ga skinili z interneta, se pa da kupiti za 9 €. Imenuje se Freak Out. Freak Out in pove zgodbo, ki jo tudi najdeš opisano na internetu. Ti razumeš nemško? Ne, ker sta dva dokumentarca, en je nemški, en je pa v angleščini. Angleški je malo okrnjen. Samo nisem pa videl tega kupljenega v angleščini, mogoče, ker dejansko je zgodba taka. Ena skupnost leta 1904 nastane v Švici, imenuje se Monte Verita. Ja. Ekipa veganov, vegetarijancev, no, takrat so si rekli, se odloči, da grejo v divjino živeti, da živijo človeka dostojno življenje. In jim uspe kupiti en hribček in tam naredijo sanatorij, neke vrste zdravilišča, ne? In tam negujejo prakse, take in drugačne. Zraven se natepe en kup zelo zanimivih ljudi, filozofi, taki in drugačni, asketi. In med obiskovalci, to postane hit, med obiskovalci so zelo znane osebe, ala Carl Jung, ala Hermann Hesse. Okay. Baje je Siddharta Hermana Hesseja je bil navdahnjen strani enega možakarja, ki je živel v Monte Verita. No, ta skupnost nad enim jezerom postane tudi infamous, ne, postane neslavna zaradi golote, pa zaradi nekih praks, ki jih niso. Na koncu so celo v bistvu, ker so bili v finančni krizi, so šli v mestece dol vabiti moške, karte so jim prodali, da so prišli nage punce gledati. No, to vidiš v dokumentarcu. Ampak iz tega projekta, ki nazadnje propade, se rodi celo gibanje, ki doseže Ameriko in cela hippie scena je v bistvu offshoot tega. Ja. Cela hippie v 60-ih, 70-ih je v bistvu izrastek iz Monte Verita. In ta skupnost nastane v podobnem času, kot je današnji, ko tehnologija raste, ko imaš električne avte. Tako se začne film, ne? Električni avti, telekomunikacija, sporočilo pošleš in je v trenutku v New Yorku. Tako, kar imamo mi danes, ampak na eni drugačni ravni. Tramvaji na ulicah, avti, mobilnost, ne? Letala. Takoj po začetku stoletja se je to dejansko dogajalo. Oni vidijo, kam to vodi, mi moramo pobegniti od tega hitenja, ne? In se umaknejo v Monte Verita in ustvarijo neko drugo filozofijo bivanja. Ne? In za današnji čas rabimo tudi nekaj podobnega, se mi zdi. In to je ta moja... Viš, ta moj bažen kutir je tisti prostor, v katerem jaz lahko najdem kompaktnost, ki jo rabim, da izrazim to kompaktnost znotraj tega, ko so prej govorila, da moja aura, da ima dovolj prostora. Ker tvoja aura ni, kljub temu, da je to majhen, ni omejena tle, to je tvoja aura. Tako je, moja aura je širša, ne. Samo moja aura je povsod, pa je nikjer ni. Na nek način, ne, če razumeš. Jaz ne rabim, da so stvari po moje. Ker včasih imaš ustanovitelje skupnosti, ki hočejo, da je vse po njihovo. No, to bi bil jaz, recimo. Ja, to bi mogoče bil. Ne, pa jaz sploh ne bi bil ustanovitelj skupnosti, ampak če bi bil, jaz sem zelo, morajo biti stvari po moje. Ja, jaz imam pa bolj stewardship princip. A poznaš ono, ki je Gandhiju pripisana, pa ni njegova, ki zelo Gandhiju pristoji, mislim, zelo, se vidiš, da bi to bil on, ne? Tako je pravi, tam gre moje ljudstvo, jaz sem njihov vodja, zato jim moram iti za njimi, ne moram jim slediti. There goes my people, I'm their leader, I need to follow them. Ja, ta je zelo Gandhijevska. Ni zelo Gandhijevska, ni njegova, ampak so mu jo pripisali, veš, ko Gandhiju pa Budiši pišejo, ne. In ta se meni časi, s tem se jaz poistovetim, ne. There go my people, I'm their leader, I need to follow them, ne. Isto je bilo pri Očistimo Slovenijo, mene so kiknili s tima, ne, zato ker smo... In jaz sem takrat vedel, wow, to je pa glih, to je prav, ker jaz kot začetnik nekako, sem dejansko največ energije dajal na začetku, to pa bil sem nek vodja, no. Ko se mi je skupina oprla, sem rekel, wow, the best, oni zdaj posedujejo to stvar. Jaz moram se zdaj umakniti in bom delal, kar oni rečejo. In sem to počel par mesecev, potem so mi pa ponudili vlogo odgovornega. In sem potem sprejel, ker so mi oni ponudili, ne zato, ker sem jaz zahteval. In potem sem bil 3 mesece vodja ene skupine, pa hodil na te sestanke boss z župani, in je bilo ful zabavno. In na koncu je pač projekt ratal, ne. Takrat smo videli, da se da. In zato še zdaj nisem se s Tonetom pogovarjala. Takrat smo videli, da se da. Ne. Ti lahko premakneš celo družbo, če češ. Samo moraš priti s energije, pa imeti tim, ki to dela, ne. Zakaj ne vem tega, zakaj ne...
Tako da bi to energijo zbrati, pa ljudi nabobnati, ne? Pa da kupimo to zemljo. Ne? Mislim, ful ljudi, milijoni stojijo, ti bitcoini so se napihnili, ne vem koliko, in zdaj ti ljudi to sedijo na tem. Daj pismo prdni dvakrat, pa je to tu. No? Tako izraziti. Skratka, to je, zdaj sem se malo tako. Ne, super, zato ker... Ker to je to, ne? Jaz bi to, pa ne samo enkrat, ampak 100-krat, da so taki, pa ne rabi tu biti nekaj novega. Samo to energijo vneseš v obstoječo vas. Ira enkrat rekel, idealna permakulturna skupnost je en blok. Ker imaš severno stran, imaš južno stran, imaš vzhodno stran, pa ti imaš 4 klimatske pogoje, ti imaš ljudi, ki se morajo povezati, pa eno stvar gojiš tu, pa streho aktiviraš. Na Nizozemskem, jaz nisem mogel verjeti, koliko imajo tam blokovskih naselij, ki imajo vrhotove na strehi in povezujejo skupaj. Rotterdam, mislim, fantastične zgodbe. Ne? Smo po tistih vrtovih hodili, potem imaš tako zraven čajnico, full folk hanga tam noter, spijejo kako pivo, kako čaj, kako kavico, druženje, vrtičke obdelujejo, privlečejo vso ono zemljo gor, če si predstavljaš, na vrh stolpnice. Nekaj takega, tako da ne rabiš ti za nekaj novega graditi na neki neokrnjeni naravi. Ne? Še boljše je regenerirati tiste prostore, ki že obstajajo. Boljše spremeniti, seveda. Samo to pač oni premik v glavi, ne, ki si prej razlagal, da ljudje porabijo 100-200 jurjev več, zato da imajo neki, namesto da bi vsak v tistem nekem vaškem okolju ali pa mestnem okolju, kjerkoli že gradiš te projekte. Recimo, bom Dansko kot primer navedel. Zgradijo točno to, kar si ti tu narisal. Na sredini je skupni objekt, kjer imajo teh 8 ali pa 10 hiš, družinskih, imajo skupne stvari. Nihče nima pravnega stroja, ampak imajo tukaj. Nihče nima otroškega igrala, ampak so vse tukaj. Tukaj notri so skupne stvari, tukaj se tudi dobijo, da se družijo. Ekološko naselje je pa narejeno je grozd takih enot. Recimo, pride ekipa 10 novih članov, se zanima, da bi postali člani, rečejo, ok, zdaj imamo sprostili smo lokacijsko in vsa ta dovoljenja za nov grozd, investicija stane toliko pa toliko, vi vložite, tudi te naučijo, kako iti na banko, zato ker je tak projekt, da lažje dobiš kredite in vse ostalo. In model je pač takšen. Ti boš imel svojo individualno hišo, manjša bo kot klasično, ne? Ampak imaš več deljenega prostora. Vsak si zgradi svojo hišo, skupaj pa dajo v fond za luksus. Ne? In ta skupna stavba jim služi za take in drugačne namene, pa vsi tudi financirajo pisarno, torej še ene skupne prostore od vseh skupaj. Tam živi 250 ljudi, ne? To ni majhna stvar. Te projekte sem videl na nekih arhitekturnih konferencah, ki so bili tudi malo predstavljeni, ali pa neki Nemci so enkrat predstavili nek projekt nekega bloka, ki je imel samo neko to skupno kuhnjo, pa to, ampak mislim, to sem se pa, s kom pa sem se, nisem se menil, da to tlele v Sloveniji sploh ne gre, ker ti imaš predpis, veliki tega. Da mora biti kuhna, pa da mora biti to, pa Na Danskem so šli čez tipping point, ne? Veš, ko ti zakuriš drva, ti moraš najprej ogrevanje full shopati noter, da prideš do tiste točke, zdaj so oni čez tipping point. Zdaj se župani hvalijo, kdo ima več tega. Zdaj so te skupnosti rastejo kot gobe po dežju, ne? Mi smo se peljali, 1 uro smo se peljali, pa smo na 1-urnem obvozu smo jih 5 obiskali. In vsaka po 200 ljudi, ne? In ena je taka ekološka, druga onaka, ena ima mikrohiše, ena ima one, vsaka ima neko svojo značilnost, ne? Tukaj si zdaj... In imaš tudi te prostore za ljudi, ki so umaknjeni, ne? Ne, to si krasno, ker vprašal sem te, kakšen bi bil brief in je čist drugačen, kot sem si sploh lahko predstavljal, ampak si krasno povedal tudi, v bistvu, ti nisi rekel, jaz bi imel pa pol, ne vem, kopalnico, pa z čučavcem namesto z unim prostorom, pa to, ampak si opisal v bistvu sklop, kar je zate bivališče, ne? Tako je, Recimo tam, kjer bivam, jaz imam socialno življenje, zato ker se z vaščani poznam. Oni pridejo mimo s psi, se poklepetam, tam nas je par divjakov, ki imamo neka ilegalna, kakršnakoli že, pač neka bivališča, v katerih mi tam nekaj vegetiramo, ne, oziroma bivakiramo, ne. Vaščani pa nas sprejemajo, ne, pridejo zraven, spijemo kavico, čaj, kozarček vina, oni grejo naprej, potem pride en tam, pomaga doli v vasi bajto graditi, potem pridemo mimo, psi na sprehod, se zaklepetam z vaščanom, grem jaz po vasi, se pogovarjam z vaščanom, ne. Vaščan me predstavi novo priseljencu, pa reče, a poznaš ti Naro, pa jaz rečem, ne poznam, se rokujemo.
aleluja. No, glavnem in me predstavi in reče, on me predstavi skozi to, kako sem jaz požrtvovalen, ker sem od 1 do 3 zjutraj, enkrat, ko je bila vinska pokušina, sem jaz posodil prav, ko ste se v gostilni lokalni. Ne? Ja. In on mene na ta način predstavi novo prisednico, da sem jaz pač tak človek. Ne? Predstavljaj, a ni zanimivo, ne? Ja, ja. In potem jaz stopim tam in sedem in spijemo kozarček vina z tem novo prisednicem, pa s tem starim in klepetamo. In on pove o sebi, da on nekaj gradbinc, pa da tam stavinski, pa jaz poznam. Ne? Tako da pač sem integriran v to vaško okolje, ki ni čist moje, Ja. ampak pač sem dovolj prilagodljiv, da oni pa so se tudi naučili, da sem pač malo čudak, pa bos, pa ne vem, kaj vse. Ampak sem fajn, ne, kaj pa mi manjka, ne, mislim. Ravno sem te to hotel vprašati. Ja. Zdaj, če si tako urisal ta svoj brief, a se vidiš tudi, da bi lahko živel tukaj? Ja, recimo, Ja? ker veš, kaj se meni se, dobro. To se mi zdi bistvena razlika. Ja, lahko sem tukaj. Je tako, situacija je taka z mano, ne. Jaz sem zamenjal par partnerk v življenju, pač njimi ljubezensko življenje se mi ni izteklo, razumem zakaj. Zdaj, ko sem že čez 50, razmišljam, ok, zdaj sem čez 50, ne bom zdaj neke družine gradil, ne. Ampak če bi imel pa zvezo, pa da dobro funkcioniram z žensko, bi mi bilo čisto fajn živeti v enem malo bolj njenem prostoru, razumeš? Ampak to ni moj prostor, moj prostor je tole. Če pa je njen, oziroma potem najin prostor, potem je pa malo bolj dodelan. Ne? In jaz se v njem dobro znajdem. Jaz super funkcioniram z partnerko. Ne? Kdo je to hišo sprojektiral, ki ste jo delali, kako je bilo že ime? No, ona je to sama z očetom, pa z arhitektom, ki je v bistvu njen sosed. Njen sosed je pa Čeh. Okay. In so narisali in pa ste to naredili? V bistvu to je bilo narisano, ona je hotela manjše, potem je pa Američani, veš, pa malo raztegni, pa daj, pa to boš, pa kje boš, pa ti malo... In zdaj razumem, v bistvu oče je prav bral Sintijo, ker Sintija je malo večji duh, ne. Ona je hotela biti skromna, veš, zato ker te prepričujejo, da moraš imeti manjšo hišo, ne. In zdaj ima enih tistih 120 lorisa, ne, plus, ker hoče družino imeti, ne, tako da je v bistvu pasalo, če bo imela še otroka 2, jih ima kam dati, v prostoru je zračno, ne, mislim tudi, da imaš dovolj lufta, da dihaš v tisti hiši, tako da v bistvu pragmatična hiša na nek način je izpadla. Mislim, dobro, ta nek duh pa, tam se nimaš na kaj nasloni, da bi rekel, da neka tradicionalna arhitektura obstaja, ki bi jo lahko skozi stoletja prebrekel do takrat, pa se zgledoval po vernakulariju. Tam je vse pač kar nekaj. To meni manjka v ameriškem prostoru. Veš, da ima neko identiteto prostor. Ja, dobro, tukaj se pa meni dostakrat zgodi, da piše v prostorskem aktu, da hiša se mora zgledovati po okoliških, samo okoliške so pa vse iz 70-ih let škatle. Ja, to pa je res. Kaj se boš zgledoval po tistem? Po tistem, ne, bi moral en korak nazaj. Tako da jaz takrat rečem, recimo tak primer, sem imel v Logatcu tam. Sem rekel, tukaj, jaz ne vem, po čem zgledovati, neke tradicije pa to. Se pravi, jaz bom naredil hišo, ki je bila idealna, da če vse te okolj podrejo, pa naredijo bolj take, bo to fajn. In to se pri sebi pol upravičil, zakaj se ne bojo več podrli, je moja malo drugačna, ampak tako je. Koliko je to, zdaj, ki si Sintijo omenil, avtobiografsko? Veš, kako je to narejeno? Ljubezen 22 je avtobiografska prostorsko. Prostorsko. To vem, to razumem. Vsak prostorček praktično obstaja, razen malo, enih par momentov je majčkeno dramatiziranih, recimo. Ne? Ampak vse te vožnje ceste, vsi prostori, vse luže praktično, vsaka delavnica, praktično skoraj 95%. Okay, ja. Kar se tiče mene, par momentov notri, par zgodb, par utrinkov je dejanskih. Ne? Ja, ker se mi zdi, da je to nemogoče, da ne bi bilo, ali pa je mogoče. Ja, samo sem jih spet zavil, ker to je ta moment, veš kako Bach piše, ne? Da si res tam pri Richardu Bachu. Ja. Tako da se resnično dogaja, potem pa ko prvi, v bistvu ni se vse zgodilo, ni vse tako avtentično. Ja. Posebej, ko greš v one bolj mitične knjige, ala Eno pa una, kaj že bila. Kako ti še to drugega stav? Ko je fantek, pa nazaj. Ker sem ga vsega prebral. Jaz tudi, ja. No. Ampak zdaj se ne spomnim, ampak vem, kjer ga misliš. Ja. No, tako da Bach, pa, no, in sem se malo po njem zgledoval v tem smislu, da je skoraj isto po Flisarju. Ne? Če se Flisarja vprašaš, nisi bral. No? Čarovnik Vajne, če ga vprašaš,
Koliko je res, je rekel, 70%, nekaj takega reče, ampak je vse dramatizirano, pa ne moreš ti za to v časovni lok umestiti, pa da je vse tako se točno zgodilo. Sem pa se dejansko hotel nasloniti na ta... Se pravi, da si sam črpal iz tam, nisi se pa obremenjeval, da bi to bilo zdaj. Recimo, če ti greš v Vermont, pa se sprehajaš po gozdu, pa vidiš one cevi, ki ti tečejo ob glavi, po katerih javorjev sirup teče, to je dejansko res. Tam si v tistem gozdu včasih se počutiš kot kakšne znanstveno-fantastične filmu, ali pa veš ta, kaj že, veš, rob banke, in so oni laserji, če si daš očala, jih samo vidiš, tu pa jih pač vedno vidiš, ker so tam skozi gozd napeljane one cevi, živo rdeče, živo zelene, živo plave, ki so kot kakšni oni senzori laserski, da se sproži alarm. No, to je dejanska stvar, ki je tam del vermonskega življenja. Če greš gost, takoj se zaletiš v to. No, take stvari so dejansko v knjigi, pa one kočice, v katerih se kuha sirup, pa se kadi iz nje. To še vedno obstaja. Tako naprej. Tako da veliko tega je res, polne delavnice, čist nabasane z orodjem, pa z orožjem, pa z nalepkami polepljene. To je vsaka druga delavnica je taka. Ene so malo bolj pospravljene, druge so malo bolj razmetane. Prehodov sem jih pa precej, ker ti fanti se družijo po teh garažah. In potem srečaš take odbite modele, da ti nič ni jasno. Jaz sem začel to pisati, sem hotel neke odbite karakterje imeti not, pa sem se bal, da bo pretirano. Potem sedim, pa se ti pride, jaz sem prišel, sem pihal steklo, in cel žluster mi je padal na glavo, pol drugi prije, sem na drevesu, bil sem nekaj seko, mi je dol padla ona ženska tam, je nategnan tip, je prišel zraven, je tam dve pupi, je tam poriti tapkal med tem, ko smo sedeli, čisto mimo grede, pa tako je prime, pa tako kar pošla, in jaz sem se rekel, pa kjer je odbitki, pa to ne moreš verjeti, pa zakajni, pa onaki, pa drugačni. Pa tip je spil ne vem koliko viskija, pa jointov skadil, pa še neke droge mi kažejo tam iz hladilnika, veš, kaj to pa notri ima psilocybin, pa ono, pa tisto, pa levo, pa desno. Veš, kako pa to zadene? Ne znam ti odpisati. In potem gre igrati oni fuzbol, nogomet in žoge vse letijo naokrog. Z levo roko me je zmagal, pa je bil čist zadet. Glavnem, v takem okrožju sem jaz tam noter in potem hočem neke odbite karakterje si izmišljevati. Se rekel, jaz moram samo tam malo lahko napihnem koliko čem. Lahko so vse, lahko so brez tičav, lahko so... No in tako so Helena, pa je Jesus. In potem ti vmes uleti ta pravi Jesus, ta španc, čist popedena. In tam sedi čist normalno z nami, z onimi odbitki, ki travo kadijo, kot da nič ni. In si rečeš, kjera scena, res, to je neverjetno. No, tako da, zato je, pa ni. Jaz sem karakterje po svoje oblikoval, oni so dejanske osebe. Mogoče kakva oseba je skoraj dejanska. Ampak je to, je to Vermont leta 2022. Nič ni kaj to zdaj, da bi jaz mogoče ob 2 zjutraj v garaži, ne glih ob 10 zjutraj na Farmers Marketu, ampak je to, to je pač... Anyway. In jaz se tudi vidim, jaz sem imel taka pestra okolja. Jaz ne bi mogel živeti v nekem zelo puritanskem, katoliškem, ker obenem sintini starši popedina na bajta, ne vem, če sem ti jo pokazal, 500 kvadratov bajte, če si predstavljaš, za 2 za upokoj. Pa se govori o prenapihnjenosti, da ne plača, ono dvoje, koliko se zdi, se plača. In to je Redwood, to je brez žeblja, to je ona wood construction, notri ne vidiš nič. Ful visoka galerija nam je meni 9 metrov, 10 metrov. Notro smo smreko prinesli 7 metrsko, pa 7 metrov? Če si predstavljaš. Ja, to vem. Naša hiša je slučajno tam 7 visoka in vem, koliko pomeni 7 metrska. Ta galerija pa je še bilo ful lufta gor. Samo do balkona, tam malo prekiš. V glavnem, in taki bajti živim, pa se čisto lepo znajdemo v njej. Po drugi strani pa... Pa ničil ni, če si ti je hotela imeti sam 150. Ja, si ti je hotela manj, 80 je ona hotela. Oče je pripričal, da je Tlori 120 naredila in ima v bistvu pritlično vse, pod zgoraj še 25 ima enega dodatka. Tako malo. Skratka, glavnem, fajn mi je, da ima tako hišo zdaj, kot ima. Je njena ideja, njena stvar, ona si je roke zamazala, ona midva se skupaj tisto mešala, malto pobasala, poln na stene, omete delala, letvice za... To sem bral malo, to sem pa wow, jaz sem delal, mislim, skupaj se delali šol Sugiban, jaz sem ga večinoma nabil na stene, okrog hiše, žagal, glavnem. Kot pravim, če meni nekaj daš za nalogo, bom pogruntal, bom naredil. Mogoče nisem glih mojster, sem pa dovolj natančen, da ko bom vse odrezal, da bo vse natančno, da se bo prilegalo. Tako.
Tudi so me naučili, ne, da ko režeš deske, tam, kjer se stikajo, ko delaš zunanjo fasado, da ne delaš nikoli ravnega reza, ampak da moraš po strani res delati, da voda odteka. Ne. Potem se pač take stvari te mora nekdo naučiti, ne, ker jaz ne bi vedel. Ne, če ne bi potem pa pač to se držiš, ker je logično. Ne. Koliko časa ste gradili to? Mislim, ona je začela, potem sem jaz nisem bil vedno tam. Jaz sem prišel, pa šel. Nekaj časa sem v prikolici živela, ko se mi je dalo v hiši. In takrat se je pač delala ena dela, ki so bila od zunaj možna, potem so se v hišo preselila, potem sva pa pač iz hiše notri delala, ne vem, 3 leta sem jaz bil zraven, pa še zdaj ni čist hiša končana, ker ona pač ima svoje življenje in ne more se samo temu posvečati. Ne. Pa ker je samo, torej investitorka je, tudi samo graditeljica, je to pač en proces, ne. In ona hoče imeti ful nekih različnih, pa pazi, pa se zgodi. Jaz rečem, da naredi toplotno baterijo in je bilo že planirano, da naredi toplotno baterijo pod toplo gredo, zato da topel zrak, ki se nabira na vrhu tople grede, da ga z enim ventilatorjem v bistvu pumpa v baterijo, ki je masa izolirana. Ne. In potem sosed to ni naredil in je že vrgel pesek noter. In potem smo šli tako, gramos. Si predstavljaš, gramos je tale toplotna masa, čez katerega pride betonska plošča in topli gredi. Tam zaradi zmrzali morajo imeti temelje, ker tam je meter je zmrzali. Tako kot pri nas. Ja, tako kot Gorenjska, recimo, tako pri njih. V Istri je manj. No, glavnem, in potem smo šli se tisto odkopati. Mrzlo je bilo, -10. In s krampom, veš, ko zmrzne, ko je deževalo po tistem, ne, in je vse zmrzlo, snežilo. In sem moral tisto vse razbiti, odstraniti in dati noter plastične cevi na globini, ne vem, pol metra. Taki projekti so bili med mojimi projekti. Da sem moral s krampom vse tisto ven skopati, dati cevi noter, nazaj zasut z gramozom, cev je pripravljena in zdaj ima tam pač toplotno baterijo, da si pomaga, ful pomaga, ko je mrzla, recimo po zimi, sonce je nizko, lepo zagreje, topel zrak, ko senzor začuti, napumpa dol in po noči toploto dodaja. Ni ful veliko, pa potem tudi v kakih jesenskih dnevih, jeseni je precej premostitve za pomladanski čas. Ne. Zdaj, če si predstavljaš, da ti tisto toploto dol zagreješ na onih 60 stopinj nekje, pa ker je to velika masa, ne, potem ti tih 60 stopinj lahko ful časa izkoriščaš, da ti pade z 60 na 20. Ne. Je tak priročnost. A to je pod celo hišo je ta baterija? Ne, to je samo pod toplo gredo. Ampak je vseeno, računaj, kako pod toplo gredo? Zunaj? Ja, zunaj ima toplo gredo. Pod toplo gredo. Cela južna stran hiše ima 2 metra tople grede. Ne? In teh 2x13 metrov. Pri nas bi rekli zimski vrt. Ja, zimski vrt, tako. Okay. Oni pač temu rečejo greenhouse, ki je povezan z južno stran hiše. In pod celim tem 2x13 je 26 kvadratov. Krat, ne vem, 60-70 cm, to je kar volumna. To je kar volumna, ne. No, v glavnem tisto se zagreje, plus še eno cev ima po vnotranjosti hiše, na vrhu napušča, ne, če si predstavljaš, kjer se toplota od peči zbira, in tam pa ventilatorji pumpa vodo v pisarno, ki jo ima v vogalu, ki je najbolj hladen vogal, in je tam pumpa k nogam dol. To je tako prijetno, veš, tam ti peč gori, ne, toplota se dvigne in potem ti tisto toploto cev pripelje z enim ventilatorčkom, da ti lepo toplo k nogam piha, ne, medtem ko ona dela na računalniku. Ne. In kdo je vse tam naštudiral? Ja, mislim, ona je ful hodila po raznih projektih, ona je še več skupnosti, ona jih je po meni 200 obiskala, če ne več. Ne. In je veliko tega videla. Ampak tam ni skupnost, tam je samo njena to hiša, ali je skupnost. Vsi tako gradijo pol in... Vsak svoje hiše gradil 8, tam je tako, oni smejo imeti do 10 enot, tako da jih je 9 dovoljenih, ker če presežeš 10, potem spadaš v neko drugo kategorijo. In potem moraš imeti drugače urejene kanalizacijske in ostale vode. Zakonodajo imajo, ni da nimajo. Ne. In potem so oni se omili na 9. Ne. Je pa še nekaj hiš v okolici, ki tudi gravitirajo tja. Ne. Pa vsi otroci se med sabo igrajo. Pa vas je pa pol milje stran, ne, torej 800 metrov. Tako da ti otroci so prijatelji z drugimi otroci iz vasi. Pa to vse tako nekam... Je pa to taka vas, ki je v bistvu, veš kako so ameriške te vas, v bistvu vas. Tam je center, imaš knjižnico, pa črpalko, pa trgovinco, pa en hardware store.
pa eno gostilnico, tako miniaturno. Ampak tam in potem se pa vse zgublja v gozdu. Ne? In tam je, ne vem, 1500 prebivalcev, pa nikjer nobenega ne vidiš. Ne? Ja, ampak to ni tako, kot pri nas, ki je nek trg. Tam jaz mislim, da je cesta, pa so ob cesto, pač to, kar si zdaj rekel. Teh par stvari ob cesti. Pa potem je še tam je pa še, tam je pa še iz tega mesteca, iz te vasi izvira en od najbolj slavnih te cheddar cheeseov v Ameriki. Ne? A ja? Ja. Tako da ta glavna mlekarna, ki zaposluje pa ful ljudi, je prav tako, v tej ulici samo tu dol se zapelješ. Tam je to. Tako da to je meni tako najverjetno. Tam je nikjer, sredi ničega si, mislim, tako ta Amerika. Čakaj, a tam je smučišče bliz? Mislim, za smučanje pa tam je takih imaš posod teh smučišč. Ne? Kako si se lotil? Mislim, jaz smučam že od majhnega. In to mi je domače in super in no problem. Tako kot ti na srednja leta sem se lotil surfati. Ja. Ampak to se je zame izkazalo za tako nepremostljivo. Težko, ne? Težko, ja, težko. So fantje vložili neskončno truda v to, da bi me naučili. Pa sej, če bi tam čas, ure, kilometrine. Če bi si vzel čas, da bi šel nekam za 3 mesece, pa sam to delal lepo na počas, pa to bi nek, tako pa sem vsako sezono teden, pa spet ne. Pri smučanju imaš pa zdaj na YouTubeu toliko materijala. Že sem smučanje isto kompliciran kot windsurfanje. Ja, ne vem, jaz sem pač gledal te videe, po vadu. Pa sem šel za voj na eni smučki, pa potem ta pa oni. Full vaj sem naredil, pa s palcami na ta način, pa oni način, veš, da jih držiš. Ne, takrat, ko si to objavljal, da to delaš, sem rekel, lega, fanta, vsakemu čas, da se je to lotil, ker to se mi zdi motorično je komplicirano. Pa tam, ker je bilo smučišče zraven, jaz sem šel pač redno smučati in sem štancal, jaz sem na dan naredil po 20-30 špur, ne. Ja. Jaz sem naredil po 10 000 metrov višinske, pa še več, ne. Pa nisem imel kaj dosti kondicije, ne. Ja. In 20. dan, kar sem sploh na smučkah stal, recimo, jaz sem se peljal po eni otroški progi komaj, ne, najprej prvi dan. 20. dan sem se peljal po eni full strmi progi v Telluride 3700 metrov dol po neki tam roža vrtnica se ji reče, ker je takole zapeta in potem nek kanjonček zapelja, ki je čisto osko, ne, pa tam nagrabančeno in potem prideš ven na drugi strani. Anyway, nekako sem, pač metodičen sem, motoriko imam, delal sem milijon stvari v življenju, raznih takih drugačnih, tudi karate. Očitno imaš res dobro motoriko in se to, da si to, ker edin plus, ki si ga imel, je bilo to, da si res zvezno, vsak dan lahko 20 dni, 30 dni. Če bi je pauze delal mesec, Pa še učitelj sem imel, od Cintije bratranec, je delal teste za smuči, pa učitelj, pa tako veš. In on me gleda in mi samo, veš, tiste pikico ti da, ne razlaga ti nič. Samo reče, s to roko vodi, vodi zunanjo roko, zunanjo roko vodi zavoj. Kaj mi to sploh hoče povedati? Pa poprobam. Na moji tisti fazi, kjer sem bil, je to bilo, on je videl, da če to naredim, da samo to mi je povedal. In jaz smučam, wow, ful dobro, ne. Potem na strmini gremo, pa reče, palca. Zdaj si v tej fazi, palce zapiči, ker je ful strmo, ne. Da greš okoli. Zapiši palco in potem palce ti bo ker te bo prisila, da se nagneš naprej, da se ne držiš nazaj, ne. In probam in spet, ne. Take, pravim trenutku, pravi na svet. Top. In naenkrat mi po oni strmini nisem več kar drsel neki, pa mi ni me odnašalo, ne. Tako sem se potem naučil, ne. In zdaj dobro voziš? Ne vem, pač, kjer se spustim gre. No, bolj je že v redu. Dobro, te gozdne poti pa to sem tudi veliko šel z njimi, ne, ker oni hočejo po gozdu po Celcu, ne. Ja, seveda. In potem grem po Celcu z njimi, ne, pa potem tam imamo skeri, veš, ker je gozd, ne, mislim, drevesa so in moraš paziti, da se ne zaletiš. No dobro, ampak če si to pa ustaviti v Celcu. Ne, ker na oni, ko je ratrakirano, pa ko je urejena proga, ustaviti je lahko, ne. Mislim pač. Je pa malo drugače. Oni rečejo hockey stick, ne. Tam pa moraš drugače, ne vem, in potem je mučenje bilo na začetku, sem padal pa vse. Potem pa se nekako naučiš, ne. Ampak kakšen sneg je tam? Suh? Kaj mrzne? Odvisno kje, v Vermontu je malo bolj mokr, ker se menja dež pa v temle, v Skalnem gorovju, ne.
Tam je pa, posebej, ko smo prišli v Telluride, ko je padlo glih tisti dan 60 centi čisto frišnega cevca, ne. In potem, ko greš po tistem, ko res samo letelo. Če ti umreš, če je ta suh sneg. Ja, tak je bilo suh sneg. Ti si božansko. To je na 3700, ko je to suh zrak, ne. Ja. Tam se spuščaš, mi smo tam bivali na 2800, tam si imel v bistvu kočo, potem si se dvignil na Triglav, kjer se začne žičnica, ne. In potem te žičnice za 2900 te pelje na 3700, ne. In potem pelješ teh 800 metrov višinska imaš, kar je super, ne. In potem greš po nekih gozdovih, pa še ta od Sintije Bratranec, on obvlada, on tam vse pozna, on je bil tam milijonkrat, ne. Potem te pelje nekam, to so fudore proge, potem se po slemenu, greš nekam, hodiš, ne vem, po nekem slemenu še tam, turna smuka praktično. Potem priješ tam čisto na nek vogal in pogledaš, da oni se reče, pa ta naj me pasat, on bi rad, da se je tudi dol spustim. Pa mi reče, se znaš, se sem te videl, ne, se ti bo šlo. Ti zajde, peti prvi, ne. Še to. Ne, tako se naučiš, ne. Veš, kako pravijo, vrži ga v vodo in plava, ne. Tako so mene učili, pet z nami, ne. Ok, da gremo z njim. In potem priješ dolino dol in si na 3300 metrih in niso povedali, da moramo zdaj potem še 100 metrov v hrib hoditi, da prideš ven iz tiste kotanje, kjer smo mislili. Ja, seveda ste podaljšali do dol, ne, boš že hodil, ampak... Ja, in potem moraš iti nazaj, da prideš do tega urejenega smučišča. Ampak vi niste imeli turne, vi ste pa hodili. Navadne smuče, potem jih snameš in na teh 3000 plus metra, ko je zrak redek, ne, in moraš ti tam v hrib hoditi, ne vem, 100 metrov višinske, ne. Ne, pa to se ti mora ugrezati, to je problem. Pri turni je lahko, ker ti po smučki hodiš. Samo tam je bilo k sreči, je bilo še tok shojeno, ne. Si potko našel, ker nismo bili mi prvi. Ne, če bi mi bili prvi, bi morali res po globokem snegu hoditi. Ker je bilo pa, ne vem, 20 ljudi pred nami, so že oni utrli potko, ne. In potem ti greš po tisti potki, ne, ki je že bila utrta. Je pa že malo lažje, ja. Že lažje. No, anyway, to je moja smučarska izkušnja, ne, tam. Ja, moraš tle se kdaj nam pridružiti, ker jaz vse to, kar je bolj resnega, jaz itak z vodičem grem, ker jaz ne vem niti, kje bojo najbolj idealne razmere, pa da nekakšen plaz, pa to pa nimam nobene želje, da bi pod kakšnim plazom končal. In vsakič, ko imamo, zdaj sem bil 2krat ta teden, so bili zmer neki Primorci, tako da prevoz zagotovljen. Okay. No, lej, me boš povezal, z veseljem pridem. Zdaj posebej imam tako eno balonsko obdobje, ko se mi nič ne dogaja. Ne? Mislim, nič ne dogaja v smislu povabil. Dobro me povabi enkrat na knjižnico ali pa ti se me povabi za na ta podcast. Drugače sem pa v svojem svetu, sam prevajam knjige, pišem, nekaj čistim, nekaj gradim, nekaj urejam vrt, pa tako. Ampak drugače pa nimam nič nobene poklicanosti, tako da če sem kje povabljen, Ja, bomo, lepa, tako kot sem ti rekel, Matjaž pa Helena sta rekla, če priješ, bomo imeli filozofski večer. Absolutno, filozofski večer. Ej, jaz sem tudi tokrat doveden, jaz zaslišujem ljudi isto kot i mene, brez skrbi, ne. In ful uživam. A ni to užitek? Ja, absolutno. Mislim, jaz rad delim, jaz rad klepetam, zdaj sem jaz pač v tej vlogi, ne. Sem pa zelo veseljen tudi v tvoji vlogi, ne, da v raznih situacijah. Vse vidiš te godbe, ki jih povem. Jaz sem slišal ljudi, jaz sem bil z njimi, jaz sem užival v tem, da so oni povedali svoje čarobne zgodbe, ki so mene obogatile, da jih lahko delim naprej. Zdaj, kaj pa drugega smo? Mi smo samo ena skladovnica zgodb, ki smo jih od drugih ljudi povzeli in potem jih včasih zapakiramo v kako knjigo, nekateri pa samo zafilozofiramo se ob kakem ognju po kaki turni smuki zvečer v večerici in kaj takega, ne. Ja, to je res, ja. Super. Cool, imamo dost, ne? Ja, lej, Dara, jaz ti ne moram povedati, koliko sem vesel, da si prišel res. Prav veselil sem se tega večera, veselil sem se pogovora in ne vem, kaj ti drugega rečem. Hvala, da si, da delaš to, kaj delaš, da izzivaš, odpiraš obzorja, kažeš ene stvari, pa ne na tak prisiljen način, ampak na tak prijeten način, da človeka kar prime, da bi, ne. Ker jaz osebno imam prav problem z avtoriteto, ne. To sem kasneje ugotovil, jaz imam problem z avtoriteto. Isto. To v hipu, zato je meni kar mešal se med korono. Da bo to meni se je dobesedno mešal, ne. Ti pa to tako prodaš, da, lej, da me prime, da ne bom zdajle začel bolj steči, ker to je tako, ker sem se s tem, da grem vsak dan v to mrzlo vodo,
To ne moreš začeti zdaj. Če boš zdaj šel eden na nov, bo se prehladil. Ja, viš, ta moj donator na Substacku, on je, ko je zadnji moj članek prebral o škodljivosti mehkih čevljev za kosti, je prešaltal, prej se je obotavljal, pa je prešaltal na barefooterke, pa mu je super. Ona pevka Nizozemka, ki sem jo omenil prej, ki smo se pogovarjali, ona ni mogla teči, prešaltala na barefooterke, z užitkom teče, nima težav. Prej imela težave s koleni pokovki, zdaj jih več nima. Ne ve zakaj, ampak pač nima. In ne zna pojasniti prej, tako da ni nujno nič radikalnega, ampak poskusiti pa videti, kako se sede, potem, če ti kaj ne, takoj nazaj, če boš imel negativne učinke. Pozabil sem te vprašati, a imaš zobno ščetko s sabo? Imam, jaz sem v žepu pozabil, To moram enkrat, ker nisem najdel, piše, da je na YouTubeu, kako se jo naredi. Ni na YouTubeu, ne najdem. Mogoče v sklopu česa drugega, ampak ni pa tutorial. To je vedno te algoritmi, ko so se zamuštrali. Če napišeš Nara, Misvak ali tudi, pa nekaj, ti bom poslal. No daj res, ker to je pa nekaj, kar mi tudi blazno rezonira, ker mi gre prav na živce. Zobne ščetke po 5 evrov kupovati, ki jih pol samo plastiko stran vržeš. Sicer je težko, treba se navaditi. Par fanatikov imam, ki so prešaltali na zobno ščetko, a mnogi pa ne. V glavnem, lahko ti pošljem video, pa boš videl. Prosim, bom, ker jaz imam lesk doma, kakor čem, ne bom iz 100 lesov iz tega. Pa potem moraš malo preveriti, lahko se pogovoriva, pa boš videl, kako ti sede. Mislim, jaz zagovarjam to, zato ker vidim, kako je fajn. Jaz smo tudi tako dobre izkušnje, tudi moji zobozdravnice so navdušene. Tako da ne vem, kdor proba, ima dobre rezultate, kdo se nauči, samo moraš se prenavaditi in to je tisti... Dobro, to imam jaz rad. Pa zdaj se vprašajo, čemu? Sej, kaj, ker mi ni, se ne bom silil. Tako je. Kaj, ker pa rezonira, pa zakaj? Sej, jaz v knjigi napišem, če nič drugega, če greš na pot, pa ugotoviš, da si pozabil ščetkice doma, si jo lahko greš na grmu trgati, če že trgovina zaprta. Razen, če greš na Japonsko, tam jih dobiš pa itak posod, si bil kaj ne? Ne, nisem. A to pa ne? A tam imajo te žvečne palčke? Ne. Tam imajo v vsakem hotelčku, imaš zobna ščetka, je že takoj zraven. Tam ne rabiš nad sabo nositi. No, vidiš, ampak sama plastika v plastiko. Japonska je ena taka zanimiva družba kontrastov. Totalno tradicionalno, pa high-tech. Japoncev poznam ogromno in sem ful govoril z njimi in tudi njihovo kulturno ozadje so mi tokrat predstavili že, da ga imam tako prav v glavi, kot da bi že tam bil. Me pa mika še tja, samo če ni vabila, ne grem. Ko pa pride vabilo, pa grem. Jaz imam tako politiko. Ko me enkrat povabijo, viš, da sem takoj tam. Super. Nara, hvala za povabilo. Ful mi je bil veseljen užitek. Odlično, meni tudi. Thanks.